čas pripeljemo na današnji dogodek od začetka naprej. Danes imamo tako tudi zelo zanimivo temo, ki se nanaša ne samo na ta predalpski svet, ampak tudi širše, recimo mogoče tukaj do Kamniških planin sega ali dalj. In za uvod ene dve pravljice iz ljudske malhe. Ne? In sicer ena je povezana z bronastim zvončkom, ena je pa povezana z železno rudo. In sicer je nekoč živel oven, ki je imel lepo zvenet zvonček. Oven je hodil in hodil po gozdu, tako da se je močno utrudil in je legel pod grm. Ko je legel, je pomislil, joj, še zaspati utegnem in lahko mi kdo ukrade moj lepo zveneči zvonček. Snel je zvonček z vratu, obesil ga je na vejo v grmu, nato pa je legel lepo nazaj pod grm in zaspal. Spal je in spal in potem se je prebudil in je gledal in gledal po grmu. Bil je grm, ni več grma. In ko je spal, je iz majhnega grma zrasla tako visoko drevo, da mu je komaj videl vrh. Toda dobro, da je videl vrh, kaj ti prav na najvišji veji visel lepo zveneči zvonček. Ta basen je povezana z eno od najd, o kateri bo tudi spregovoril naš današnji gost. Druga zgodba je pa bolj zapletena in se nanaša na geološko obdobje pleistocena. To je bilo na koncu obdobja, ki se je zaključil pred približno 10.000 leti pred našim štetjem. Po neki pripovedki je takratni človek že uspel udomačiti mamuta. In mamut je moral s svojimi dolgimi zakrivljenimi okli riti po Triglavskih pogorjih in Kamniških Alpah in odkrivati železovo rudo, ki so jo rekli Bobovec. Od to trudne jame na jezercih med Velikim Draškim vrhom in Veševniku ali pa na planini Zadnji Vogel ali pod Lipanskim vrhom, kjer so skalnate površine popolnoma razrite. Domnevamo, da je bil takratni izvoz Bobovca z Gorenjske je enakovreden sedanjemu izvozu celotne Slovenije. Če je to vse res, bomo vprašali našega predavatelja, gospoda Janeza Bizjaka, univerzitetnega diplomiranega arhitekta, urbanista, naravovarstvenika, publicista, ki je kar dolg časa tudi delal v gospodarstvu, je tudi nosilec Prešernove nagrade za arhitekturo. Od leta 1992 do 2005 je bil direktor Triglavskega narodnega parka, je tudi bil član uredništva Planinskega vestnika, potem je svojo firmo tudi naredil in deloval je tudi zelo mednarodno, recimo kot za začetek je v Zasavskem planinskem odseku je svojo planinsko kariero začel, ne? In potem je pa opravil izpit za vodnika v avstrijski visokogorski šoli. In je leta 1978 vodil prvo slovensko alpinistično odpravo na Grenlandijo. Izjemen dosežek se meni to zdi. Je v Mednarodni komisiji za varstvo Alp, sodeloval je v Cipri pri pripravi Alpske konvencije, bil je predstavnik Planinske zveze Slovenije v MPC, v Mountain Protection Commission, pri raznih mednarodnih zvezah planinskih organizacij, bil tudi podpredsednik recimo Alparka, Mednarodne zveze zavarovanih območij Alp in sila bogato, kariero ima in ta kariera je tudi, se lahko vidi tudi preko njegovih knjig, ki jih je napisal, in preko številnih člankov, ki so bili objavljeni, preko 100 člankov ima, ki so objavljeni bili doma in v tujini. Zadnja leta pa intenzivno raziskuje ostaline rudarjenja v Visokogorju Julijskih in Kamniško-Savinjskih Alp od prazgodovine do srednjega veka. Naš gost nam bo danes povedal, kako je z mamutom, kako je z zvončkom, kje v Visokogorju so arheologi odkrili ostanki bivališč, planšarstva in rudarjenja. Gospod Janez Bizjak, izvolite. Sej, gospod je vse povedal. Mene ne treba bliti. No, lepo pozdravljeni.
Nocojšnja tema je nekoliko, ne ta tema, nenavadna, saj mislim, da za vas, zato, ker bomo pogledali nazaj v neznano oziroma nepriznano zgodovino, za katero veste, saj mi smo se učili, da se je v Julijskih Alpah začela tam nekje 1700 pa 1600, kar je bilo predtem, ni bilo ničesar. Nekateri smo se pa upičili v glavo, da temu ni tako in če hočeš dokazati nekaj, moraš tudi kaj najditi. Najprej sem se večkrat vprašal, ko sem prebiral knjige od arheologa Gabrovca, prazgodovinski Bled pa prazgodovinski Bohin, kje so ti ljudje živeli, oziroma tle so že pokopani ne, na pristavi, ampak kje so živeli, v katerih vaseh, predvsem pa kaj so delali in kje so delali pred 2500 leti, 2800 leti. Če začnemo s Hallstattom, to je starejša železna doba, se pravi pred 2800 leti ali 800 let pred Kristusom, takrat naj bi prišlo do prve stalne poselitve Gorenjske. Prva stalna, ki traja od takrat do danes. Namreč na območju Bohinja Bleda, pa tudi tam okrog Kranja, te ravnini, so na višinskih naseljih, se imenuje gradišča, zrasla prva naselja, prve naselbine, ja, in domnevamo, da so predvsem na tem območju Bohinja in Bleda bili to tisti prvi nabiralci oziroma prvi nabiralci rude, po našem primeru železove rude, potem pa tudi rudari. Ne. Razlika med rudari in nabiralci je ta, nabiralci pobirajo rudo na površini, ker domnevam, da takrat je bilo veliko na površini. Rudari so pa že mehin bolj zahtevni oziroma, ko je zmanjkalo rude na površini, se morajo kopati navpične jaške in z teh navpičnih jaškov potem vodoravne rove. Zelo različno. Taki vodoravni rovi so bili najdeni na Pokljuki, drugod v Julijcih pa ne. Rudniki so bolj tipični recimo za trentarsko stran, za primorsko stran. Pri nas je pa bolj tipično površinsko nabiranje oziroma površinsko kopanje. No in tako smo začeli pred skoraj 20 leti, to bom še pokazal v naslednji sliki, nekoliko bolj podrobno, pazljivo pregledovati površje. Namreč površje in pa krajevna imena oziroma toponimi, oronimi, ledinska imena so tista, so tisti prvi indici za stare naseljence oziroma sledi prvih naseljencev, pa prvih prebivalcev. Sem bral na študijo iz Južne Tirolske o tej visokogorski arheologiji in tisti profesor je napisal, da so potrebovali 20 let, da so pregledovali površje, potem hodili z iskalci kovin, z detektorji, vse neuspešno. Ko pa so začeli proučevati ledinska imena, to je pravi zaklad zgodovine, so pa takoj našli ostaline. No in tako recimo se je tudi nam včasih zgodilo. Tukaj na prvi sliki vidite značilne površinske jame. Mi trdimo, da so to rudne jame. Geologi, če te geologa ali pa geomorfologi vprašali, bojo takoj povedali, da so to naravne tvorbe. Pač tam nekje apnenec bolj prepereva, druge manj in se potem ustvarjajo take vrtače, tebro jame, potem globe vrtače in tako naprej. Ponekod je temu res tako. Recimo, moramo biti zelo pazljivi, saj dolgoletne izkušnje so potrebne, da po nepotrebnem ne zamenjujemo teh rudnih jam, jaz govorim to jame, ampak to so v bistvu so kotanje jame, to je samo delovno ime, da tega ne zamenjujemo z resničnimi, mislim, z naravnimi pojavi, z naravnimi jamami ali vrtačami, ali v dolinah, to poznate, grbinasti travniki, Zasipska planina, recimo Bohinj, to so
tipični primeri naravnega reljefa, ledeniškega reljefa. Čeprav tist, ki se je začel ukvarjati s takim rudarstvom, bo rekel, oha, tle je pa tudi rudarjenje bilo, pa ni res. Ne. Človek mora biti zelo pozoren na majhne razlike. Tako kot pri gobah, ne, se veste, barva, majhen odtenek barve pri gobanu je lahko usodna, če ne znate ločiti. Tako je tudi pri teh površinskih rudnih jamah, kotanjah. Zakaj pravim, da smo za nekatere prepričani, da je temu tako? Zato, ker je na nekaterih na obrobju še ostanki rude. Pri nekaterih smo pa na obrobju teh jam našli ostaline tlorisov teh prvih rudarjev z nekaterimi predmeti. Na nekaterih te rude ni več. To pa zato, tako sklepamo, da se je v tisoč letih, skoraj 2000 let, se je to spiralo v globino in tako naprej. Je pa res, da je pri nekaterih kotanjah, če so že kotanje, je potem narava delala tudi svoje in je vsako zimo s snegom je topila vedno globje in globje in so nekatere potem postale kot vrtače, naravne vrtače. Za dokaz temu, da so to, mislim, rudarske ostaline, je lahko šolski primer na rudnem polju. Če gre to vzad za vojašnico, to je cel gost samih rudnih površinskih jam. To so novejše, ne? To je 100-200 let morda, z rudno polje ima potem ime po rudi. In te prve, najmlajše, od včeraj mi pravimo, se razlikujejo od starejših potem, da imajo zelo ostre robove, še korenine se vidijo, malo se posipajo, tam je tudi še ogromno rude. Če pa gre se mehin više po poti proti Triglavu, recimo Jeronova konta ali pa še malo više, boste pa videli že zelo zlizane te jame. V Jeronovi konti je ena velika vrtača, ki je bila jama, ker so ven nosili rudo in jo tam deponirali oziroma prali, kaj so delali, je še zdaj nasip. Te jalovine ob teh velikih kontah je pa tudi še veliko rude. No, če gremo še više, recimo na Pokljuki, če greste čez Javornik, ali za Javornik, Jože, kako je prav planino? Za Javornik. Proti Lipanci greste čez območje Medvedovc. Tam piše Milner, da so kopali pred davnimi stoletji in topili rudo na star način. In tam je šolski primer teh rudnih jam, ki so pa že malo zalizane. Ampak to gre pot mimo njih. Tam je tudi recimo ena zanimiva stvar, ki sem potem še nekajkrat videl, to je pralnica rude. To je tak ograjen prostor v krogu, v katerega so nametali rudo, tisto, ki so izkopali ali pa nabrali, potem čakali dež ali pa so zmetali sneg za prvo zimo, da se je ta ruda oprala tistega blata in potem so tisto oprano nosili v dolino. Tam nekje nad Bohinjem smo našli tudi tako pralnico rude, ampak ta je bila tako urejena, velik nasip, ampak to je bilo ob studencu, tako da je voda spirala studenc in je šel čez to spiralnico, pralnico in je spiral to. Recimo na spodnji Gorjuša, če greste dol proti robu nad Sotesko, boste videli tudi na tako našli eno tako pralnico, še zelo ogrejeno, z suhim zidom, tudi spust. Za njo en ogromen jašek, tudi tak kot vrtača, ampak skoraj prepadni jašek, navpičen jašek in nad njim ostaline rudarskega bivališča ali pa več bivališč pod eno steno. Sam to je tistih časov tam 16, 17, 18 stoletja ali pa 19 celo. Ja, pri teh rudnih jamah tukaj okrog govorim, ja, bolj gremo proti višini, bolj gremo visokogorje, manj so te rudne jame oziroma rudne kotanje eksaktne oziroma z ostrimi robovi. Vedno bolj so robovi zaobljeni. To je, in tudi najstarejše so najbolj visoko. Mene je to vedno znemirjalo, sam ne vem še odgovora, zakaj so kopali ali pa nabirali rudo recimo pred 100 leti na rudnem polju, se pravi najmlajše obdobje, najstarejše pa 1000 metrov više nad Lipanco pa tam okrog ali pa nad Bohinjem.
tam pa pred 1500 leti, vsaj pred 2000, vsaj pred 2000 leti, če ne več. Zakaj niso najprej v dolin pobrali, pa potem šli v Visokogorje? Da ne vem, kakšen odgovor. Morda je takrat na Pokljuki še ležalo kakšno močvirje od ostalina ledenikov, ali kaj, ne vem. Ampak je pa zanimivo, bolj greste v Visokogorje, starejše so te jame. In tudi starejše ostaline najdete v teh jamah. Tule blizu, prej sva z Jožetom debatirala, na zgornjih Lazah, če greste tam proti Mežakli oziroma pod Mežaklo, prijete na območje, se imenuje Jerovce. To je vse prekopano. Jaz trdim, da so to rudne jame, rudne kotanje, prekopane. Jerovca je stara beseda za slabo železovo rudo, tako rdečkasto železovo rudo. Recimo v Bohinju to velja, Jerovca je železovo rudo, ampak tista nekakovostna. Jerovce, se ta ime se večkrat pojavlja, recimo tudi reka, recimo. Jerovce na Šentviški gori, tam na Primorskem, tam so odkopali hajštatsko grobišče in ob njem tudi talilne peči, žlindro, magnetno žlindro in seveda tudi neke železove rude. To tudi dokazuje, ne, da je to območje, staro območje z železovo rudo. Morda sem še kaj spomnil pri tem, ampak taka območja, ne, nenavadna, so tukaj nad Bledom, tudi nad Bohinjem morda še več. Zato bom te stvari oba kraja, obe območji združil v eno. Ne bomo govorili samo o zaledju, o rudarskem zaledju nad Bledom, ampak tudi o rudarskem zaledju nad Bohinjem. Čeprav sta hajštatski oziroma prazgodovinski Bohin pa Bled sta zelo narazen, sta imela verjetno različne stike Bohin na jug, čez hribe, Bled bolj na to stran. No, tole so tistih poznate po hribih, tole je Blejska konta, tam nekje, se veste kje, kdor to pozna. No in to so, recimo, pod njimi v Rušju je še več teh jam. To, če greste z Lipance tja proti Viševniku, greste nad temi kontami. Na območju Komne so žal te stvari zelo zaraščene z rušjem. Še nekaj, kakšnih 20 let in ne bo več ostankov od tistega starega rudarjena. Ko beremo stare zapiske tam po vojni leta 50, ko so taki entuzijasti, kot je bil Stanko Dimnik, ki pisal v Planinskem vestniku o Keltih na Komnik, da so takrat talili železovo rudo, takrat je bila Komna še zelo gola, namreč pašništvo je bilo v velikem razmahu, tudi prva svetovna vojna je svoje nadila, in so bili tisti ostanki veliko bolj vidni. Danes temu ni tako, ker je to zaraščeno. Z rušjem, z dodatkom, neprehodnim rušjem. Namreč zaiti v brezpotja tazga rušja je zelo težko ven priditi potem. No, na tako območje površinskih rudnih kopov je tudi planina Krstenica. Zelo, zelo bogata planina, več to, kar je zdaj na tej planini, mislim, ta pastirsko naselje oziroma sirarna, to je novejša Krstenica. Stara Krstenica je bila bolj na vzhodu, na vzhodnem delu, tam se še spomnijo stari, po starih zapiskih, da je bila prva planina in se pozneje preselili. Vendar, ko prijete iz Blata proti po tistih stari lovski poti na Krstenico, prijete najprej na območje precej velikih rudnih jam. Tudi še železovo rudo dobite. No in na vrhu so pa take površinske zadeve, ki pa potem prijidejo. Ugotavljamo, tudi boste videli pozneje na teh posnetkih z te okolice Blejske, da so nekatere pašne planine v našem Visokogorju nastale iz prvotnih rudarskih naselij. Ne pa posod. Recimo na južni strani, na krnski strani, temu ni tako, tam ni rude, oziroma je zelo malo, in so tiste najstarejše planine, so pač vedno bile pastirske planine, oziroma pašne planine. Tu, na tem delu, so pa marsikje začeli prvi rudarji. In se pozneje
mislim, se veste, ko je, če človek živi 3/4 leta v hribih, mora, mislim, poletje ali pa od zgodne pomladi do pozne jeseni, dokler ne zapade sneg in koplje rudijo, zbira, nose v dolino, mora zvečer tudi kaj pomost, kakšno ovco, kravo in tako se je začela ta logistika, ne, se počas pašništvo sporedno razvijali. Na Kleko smo recimo našli ostaline stavb, ki so bile samo pastirske in ostaline, ki so bile samo rudarske. Poznate, ne, to zgodbo o Eciju, leta 1991 je bilo na višini tamle, levo od tega človeka, na višini 3210 metrov so bili odkriti ostanki Ecija, se pravi mumije iz ledenika, mislim, prav mumija, za katere so potem ugotavljali, da je star, ne vem, 5300 do 5500 let, se pravi 3500 do 3300 pred Kristusom. No, ob tem odkritju ste najbrž brali tudi po Sloveniji, pa v radiju je tudi bilo ali pa televiziji, da je tukaj zraven bila ena Ljubljančanka. Mislim, to je največja laž novinarska, kar se lahko v Sloveniji kdo privošči. Jaz vem, jaz to gospo poznam in tudi vem, da nikoli ni bila v taki višini, da se to preprosto zmisla, ampak Bog pomagaj. Naše raziskovalno novinarstvo, pač njihov doseg, so pač take avanturistične izjave, ki se človek lahko samo nasmeji. Poznam pa tiste ljudi, ki so res bili tam, ker moj prijatelj živi na tem Edstalu zelo visoko, na nek kmetiji in on je bil med prvimi, ki so prišli tja, torej našla sta dva nemška planinca, to mumijo v ledeniku se je mehno utajal sneg in je pač z ledu so gledali tisti ostanki in sta mislila, da je to pač nekdo spred 50-ih let, naj ga je plaz zasul, pa sta šla v najbližjo kočo, to je Similaum Hitte povedan, potem so prišli in potem se veste, ko je, so začeli to vlečiti kot 50 ali pa 100 let staro, stare ostaline, mislim, truplo, bi pa mogli to s pinceto, ne, ker je to 5000 let stare zadeve, prednji so to poštudirali, so že veliko škode naredili. Ampak sredstvo bili malo zraven tudi strokovnjaki, da se potem to mumijo res lepo odkopali, izdobli, no, ne odkopali, izdobli iz ledu, pa z tiste snežnice, kar je zanimivo, najprej je bil ta Eci je bil rumene barve, ne, in po nekaj časa na soncu je postal črn. Zdaj je v muzeju v Bocnu, ga lahko vidite, je črn, oziroma še zdaj so ga še nekaj poglazirali, da je prav nagražen črn. Je pa pri tem Ecio zanimivo to, da je imel na hrbtu pa na nogah znamenja, ne, take proge, črtne, kot črtna koda. Kaj to pomeni, nihče ne ve. Kot črtna koda pojavljajo ti znaki, take črte. Potem šlamastike znanosti je bila v tem, da so po vseh rentgenskih pregledih, kaj je imel v želodcu, kaj je imel v pljučih, kaj je imel tam in tako naprej, ker to vidite tam v filmu, na filmih, več filmih, ne, ker je to vse pokazano. Niso 10 ali 12 let ugotovili, da ima tukaj pod lopatico eno puščično ost, se pravi kameno puščico, tukaj pod lopatico, kljub vsem rentgenom. No, potem se je začela zgodba razvijati, kaj ta puščica ost pomeni, ali je umrl od tega, ali je bila zastrupljena, lahko je bila, zakaj je šel čez, kaj je bil, ali je bil pastir, ali je bil rudar, ali je bil šaman, se pravi svečenik, ki je šel pod, mislim, to sveto goro Tirolske, ki je tam zadnje, to je Similaun, to je njihova sveta gora, častit, to je potem umrl v mrazu, kakorkoli. Ampak to so špekulacije oziroma različne interpretacije. Pomembno, najpomembnejše pa je to, da je ta najdba leta 1991 sprožila izjemno zanimanje za raziskavo Alpskega visokogorja. Predtem ni skoraj nikogar zanimalo, kaj je v visokogorju. Govorim za razmere od Francije do Slovenije. Zelo redki. Tule pri nas recimo
poznate po točko zajaviko pa tako naprej, to so posamezne, ampak sistematično raziskave so se začele z odkritjem ECIA in so na sosednjih planinah, na približno, ne na tej višini 3000 metrov, ne, ampak precej niže, začeli odkrivati ostaline teh prvih prebivalcev. Zdaj, če vas bo v zvezi s ECIA-om še kaj zanimalo, me lahko vprašate pozneje. Pri raziskavah, torej jaz bom to predstavitev mehni širše zastavil z raznih zornih kotov, pri raziskovanju te zgodovine, prazgodovine v Alpah, moramo najprej razčistiti z nekaterimi stereotipi, pa trditvami, ki sploh ne držijo. Ena izmed teh je, da so bile Alpe vedno neprehoden zid med Mediteranom in pa Severno Evropo. To sploh ni res. Alpe so bile vedno prehodne. Vedno in to zelo prehodne. Vi veste tle, poznate, ste tle doma, veste, da na začetku vsake doline gre steza čez sedlo v drugo dolino na oni stran. In tako naprej. In vse te steze so povezovali, zdaj so to, potem so nekatere postale tovorne poti, pozneje, da našem času so nekatere te alpske ceste, ampak stiki, promet, trgovina med Jadran, med Mediteranom, se pravi sredozemljim Jadranom in pa Severno Evropo čez Alpe, to je bilo nenavadno, gosto in zelo intenzivno. Tudi čez naše hribe so hodili. Mislimo tam nad Bohinjem prelaz Škrbina, to je najstarejši prelaz, tudi najvišji, dokazano že z antike in pred antike. Je to bil prelaz med Bohinjem pa Sveto Lucijo, mostom na Soči, ampak je bil tudi prelaz, čez katerega so vodile trgovske tovorne poti preko Julijskih Alp, tle čez na sever, na severno, v Severno Evropo. Te poti so še danes vidne, ponekod pod Škrbino so take tlakovane, delno tlakovane za tak voziček, utrjene s kamni, in da so v zadnje čase zelo zaraščene in komaj jih še opazite. No, pravim, stereotip, da so Alpe neprehodne, ne drži. Potem nekje v sredini bomo pogledali tudi mehen to duhovno življenje teh prvih prebivalcev. Namreč ob teli poti, to je pot proti tem Similamu, Similam ga vidite tam na levi, ta gora, to je pot, tovorna pot, čez tisto sedlo, kjer so ECIA najdeli, to je tovorna pot iz južne Tirolske na severno Tirolsko, pa obratno, in ob tej tovorni poti tam na sredini, ki mehen pot prečka na tako zeleno travnato pobočje. Tam je bilo najdeno bronastodobno daritveno mesto. Ne bom rekel kultno mesto, ampak daritveno mesto izjemne vrednosti. Poglejmo začetke, prve začetke tukaj pri nas. Vsi poznate Poglejsko cirko. Manj znan je pa Jamnikov spodmolj nad Polanami. Tam je bila najdena, torej Poglejska cirkev je pozni paleolit, ne, to največ veste. Jamnikov spodmolj je pa mezolitska, se pravi mezolitska postaja, mezolitskih lovcev, se pravi srednja kamena doba, tam recimo pred 9000 leti od zdele nazaj. No in v tem spodmolu je bila najdena ta harpuna izdelane z kosti. Ima pa ime po najditelju, ne, to je Pavel Jamnik. No, leta 96 smo se zbrali, oziroma že prej smo v Julijcih dve leti previdno ogledovali teren. Leta 96 smo se pa zbrali pod Jermanovi vrati, se pravi pod Kamniškim sedlom, na Stanu, na Stari planini. Tam so bili, zbrali smo se Ivan Turk, doktor Ivan Turk, arheolog, potem doktor Tone Cevc, etnolog, in pa še trije zanesenjaki, takšen kot sem bil jaz. No in takrat smo našli
pač zapičili smo se v glavo, da mora nekaj biti tudi tu in smo našli precej teh ostalin, črepin rimskodobnih posod. Pozneje se je naši skupini pridružila še arheologinja dr. Jana Horvat in ta zdaj vodi že 14 let oziroma vsaj 12 let strokovno vodi naše poti in pa naše raziskave v Visokogorju. Dr. Tone Zevc, Žovi že pokojni, on si je pač upičil glavo in rekel, jaz ne bom večno živel in jaz hočem dokazati, da so bili pred Rimljani, pa vse za časa Rimljanov, tudi pri nas v naših hribih ljudje, da so prebivali, da so tudi sirili. On je iskal cedilo, ki ne bi bilo značilno za sirjenje, cedilo iz keramike, vendar ga nismo takrat našli. Jaz mu večkrat rekel, veš kaj, takrat cedilo iz keramike najbolj še ni bilo, v dolin že, v hribih se pa to čez kakšen staro, star tekstil to precedil ali pa so imeli mrežo iz lesa naredno, kakorkoli. Ampak lani oziroma predlanskim smo pa na južni strani našli dejansko na višini 1600-1700 metrov dejansko na ostanek tega cedila keramičnega. Tako da bi Cevc bil zelo vesel. Druga prelomnica je bila leta 2000, ko so Ivan Turk, prav ta znan arheolog in njegova dva sinova so se vračali z Krna domov in zdaj Ivan Turk je pač cepljen na to, da kaj najde. In so tam mimo grede šli pogledati pri teh dveh skalah kravje stečine oziroma, se veste, če je tak skok na cesto, preden krava čez zleze, mrdi pač tak usat oziroma stopinje, so tisti na malo pogledali in so našli 10.000 let stara kamena orodja. Mislim, a njih par. No, potem je klical, me je poklical, prav Janez, pet te pogledati, še tam okrog, če je še kje, ne. In smo dejansko našli tam in še pet drugih postaj pod Krnom. Vsako leto se kaj novega odpira. To so 10.000 let, vsaj 10.000 let stare sledi. Kamenodobnih lovcev, to so bili lovci, to še niso bili pastirji. Tako domnevamo. No, takole izgledajo tile, pravimo jim, artefakti. Kamena orodja, oziroma tole so odbitki. To je kremen, to je trd kot jeklo, sveti se kot, oziroma lesk ima pa kot steklo. Če ga primete, je tako, kot bi glažil vino, steklo zagrabljeno. In kot takole stvari vidite, na kartini se nekaterim vse nam zasvetijo oči. Namreč ni tehnične naprave, ki bi lahko to našla, samo človekove oči. Najboljši pomočniki so pa krti, ko vržejo ven, že pred vojno je dr. Rajko Ložar, predvojni arheolog, ki je potem emigriral v Ameriko, je napisal, da so prvi najboljši pomočniki arheologov so krti. No, mi smo v Visokogorju zdaj srečali še druge, še boljše pomočnike. To so divji prašiči. Torej, kaj oni vse obrnejo? To so cele plahte, meter krat meter, kot buldežer in to celo planino obrnejo. In s pomočjo oziroma po sledeh divjih prašičev smo zdaj zadnja leta našli dve kamenodobni postaji. Drugač ne bi vedeli, ne, kje so. No, ta kamena orodja so takala, tisti, ki jih ne poznate, nekateri jih poznate, vsako orodje ima svoje ime, vsako orodje je značilno za določeno obdobje, strokovnjaki lahko ločijo, kaj je mezolit, kaj je paleolit, kaj je neolit. So pa kamena orodja v uporabi do antike ali pa še nekaj kasneje, tako da, če najdete, oziroma, ko smo našli ostaline antičnih črpin, pa med njimi tudi kamena orodja, ni nihče rekel, to je pa kamena doba, ampak do pred 2000 leti so to uporabljali. To je zanimivo, vse logično. Vsak ni imel denarja za železno orožje ali pa orodje. Ne. Se je pač pomagal s tistim, kar je znov narediti, je s kamna, s klesati. Tako kot zdaj se po svetu še tudi imajo loke, pa strelajo tudi. Eni imajo puške, eni pa loke.
Zanimivo pa je to, da so ta kamena orodja enaka od Francije do Slovenije. Enaka, kot bi jih delal en mojster. Se pravi, da so bili ti stiki zelo, zelo intenzivni. Tako kot danes skup tečevlje levi in desni v Sloveniji ali po Franciji, je enako. Tako so skoraj enaka ta kamena orodja. Po tipologiji, se po tipologiji potem ločimo. No, s celcem, predvsem tista prva leta, smo iskali sledi prvih pastirjev, no, našli smo pa sledi prvih rudarjev. Jaz sem se vedno spraševal, kaj pomenijo te tlakovane poti nad Lipanco, recimo, a tule desna, a tudi tam, ki je proti, ja, pod Mreljšem, ne, pod Brdom, ki se konča sred strmega pobočja, ali pa ta na levi, če greste okrog Lipanskega vrha, tja proti Debelnemu vrhu oziroma proti Viševniku, so določeni odseki, take tlakovane poti, ki so zdaj sicer markirane, vendar moramo vedeti, da planinci niso nikoli delali take poti, so jih samo markirali, tudi za krave niso bile delane take poti. Poti so tipične poti za spravilo železove rude v dolino. Govorim pri nas za železovo rudo, drugod v Alpah tudi za drugo, ali pa za sol. Pri nas soli ni, mislim. Niso kopali soli, ali pa še nismo našli. Zlata pa nedvomno ne bomo nikoli našli, ker v apnencu ga menda ni. No in pri teh poteh, pravim, sem se vedno spraševal, kdo je to delal, kje, zakaj. No in potem se je ta zgodba začela razvijati, mislim, mozaik sestavljati, da so to pač sledi prvih prebivalcev naših Alp. Nekatere najdbe so tako presenetljive, slučajne, da to človek ne more verjeti. Poglejte, tale, tole, kar je, ta zelena zadeva, to je bronasta igla, stara 3000 let. Ležala na planinski poti, tam v Kamniških planinah, tisoče ljudi je šlo mimo. Tisoče ljudi pohodilo, pa je ni nihče videl. No, je prišel kolega, ki že malo bolj gledal, namreč mi se zdaj, smo se navadili ne gledati v hribe, ampak v tla, če bo kaj prvič kakšna ruda ali pa kaj drugega, kakšni drugi sumljivi ostanki. No in je potegnil, to je ven in je bila bronasta igla, enkratna najdba. Se pravi, tisoče planincev je šlo tam mimo in še hodi se, to je znana pot. Nekaj podobnega, sam ne tako staro, je tule pod Karavankami, pod Belšico. Ta planina, kaj že, Stamare, kaj se tam imenuje? Stamare, ja. Ja, Stamare. Od tam proti Belšici je naredna nova pot in kolega, ki je geolog, se pa, na geolog, on je dramaturg, ampak se odkvarja zdaj z geologijo oziroma z rudarstvom, pravzaprav z rudnimi, rudniki v Sloveniji in jih je zdaj v zadnjih letih našel 600 evidentiranih v tem geološkem zavodu, je pa samo 32. To je podatek, ki ga skozi širje okrog, je pa podatek iz starega Slovenca spred vojne. To se vidi, da se nihče ne zanima za te stvari. No in ta je tudi navajen gledati po tleh, in je na poti našel tole železno puščico os. Ta je sicer mlajša, recimo, lahko pozna antika, pa zgodni srednji vek. Na poti. Mehno blato vtisnjena, tam okrogu je vidite. Se pravi, te slučajne zadeve niso vedno slučajne. Ne? Se nekdo je napisal, največja odkritja so plod slučajnosti oziroma naključi. Drugi pa napisal, na ključi ni, ne. Zdaj pa verjemte. No, potem so zanimive takale jame, spod Moli, tale veliko manjši, kot je Poglejska cirkev, je pa na dolino vrat, to je visoko, zgoraj in tam, to je sicer zdaj zavetišče za ovce, smo pa našli noter zelo globoko bronastodobne črpinje. Ni pa še prišlo do izkopavanja, uradnega izkopavanja, samo testirano je bilo. No, zdaj pa pridemo k tem rudnim jamam.
v Visokogorju, še enkrat. To je nad, nad Mišeljsko planino, oziroma planino pod Mišljo vrhom, visoko zgore, ta dolina, prekopana zgornji del. Seveda geologi takoj pravijo, da je to pač to ostane gledeniškega površja, razjedeno na tretje četrto, ampak na teh pomoljih so ostaline teh prvih rudarjev, tudi neke rude še leži. No, na prvi pogled spet sporno za geologe in geomorfologe. Mi smo imeli potem enkrat prvo ekskurzijo smo organizirali s temi geologi iz inštituta, da smo jih prepričevali, ali je to, ali ni, ali je to rudna jama, ali ni rudna jama, oziroma rudna kotanja. Tle na Bobruki smo jih prepričali, dokler se to vidi, rudno polje, to vse v redu, pa še Ironove konta tudi, ta medvedost še tudi, ker je pa višji gor, so pravi, ne, ne, to pa ni, ne, to pa ni. Ampak posod, skoraj posod pri takih območjih so ostaline prvih prebivalcev zaradi teh rudarjev. No, nekaj teh območij, značilnih, razjedenih, prekopanih, mi trdimo. Škoda, samo to, mi smo hodili 40 let po hribih, mimo takih jam in čez nje, pa jih nismo videli. Zdaj mogu pa hoditi še enkrat, čestice sem že prehodil, pa še enkrat z drugimi in drugačnimi očmi. To so vse na območju, nad območjem Bohinja, tudi nekaj na primorski strani. Ampak vam svetujem, če boste kdaj v Visokogorju, nad gozdno mejo, to je vse nad gozdno mejo, bodite pozorni na te čudne okrogline. Če so v ravni vrsti, ne, to je pa dejansko lahko naravni pojav, ker se useda, ne, tem tam, kjer se useda, se ponovati, če je to tak kanal podzemski, se to v ravni vrsti usede. Bodite pozorni na to, tako kot smo tudi drugi pozorni. Zdaj smo že tako obsedeni s, tem, s temi rudnimi kotanjami, da vidimo pravzaprav že vse prekopano, ne? Od, od rušja do strmih sten, jaz vidim, da je vse prekopano, kamorkoli pogledam. To je že malo obremenjenost, ne, s tem, pretirano. Ja, tole je ta prehod, ki sem ga prej omenil levo, prehod čez Krbino, nad Bohinjem, prehod na primorsko stran. In tudi v tej dolini, sam na tej sliki se ne vidijo, toliko se ne vidi teh rudnih jam. Malo na levi se vidijo, ampak malo boljše so tam na desni strani. Oni so v sredini fotografije. Tam, kjer ni rudnih teh površinskih jam, je pa veliko ostalin rude še na poteh. To je moče nad Zgornjo Krmo, oziroma pod Triglavom. So pa nekatere točke značilne za prva bivališča. Namreč po drugačni rasti, po drugačni barvi rasti, lahko ugotovite, da je tam nekdo bil. Namreč, če, so, če je tam oglje spode, je druga rast, drugačna rast, spomladi je intenzivno zeleno, jesen je pa še najdlje, ima svojo barvo, drugo že vse leži od slame poležano. No in ena takih točk je tudi nasproti Bohinjskih vrat, na, nad Krmo. Tu desno je pa podržjo, oziroma podrjavino, je pa najvišji doslej najdeni tloris, vendar še ni raziskan izven poti, tako da boste se mogli potruditi po brezpotih, če boste hoteli najdeti te stvari. Je pa najvišji tam okrog 2000 metrov, za, govorim najvišji za te razmere. No, poglejte. Te, vi poznate bodalo, bronasto bodalo na Zlipance, še zdaj ne vedo, ki je pravzaprav najde enkrat na te strani, enkrat na uni strani, kje je to, mislim, kdo ga ima, kdo ga je imel, to je šlo v pozavo, oziroma je nekaj dokumentiral, je pa skica. Ne. No in blizu tem smo z arheologi našli tole bronasto puščično ost, nedotaknjeno. In to je ležala ob, lahko rečemo, ani gomili, obložena s kamenjem in pa pokrita s kamnom, s kamnito ploščo. Obrnjena je bila vzhod-zahod. To se večkrat pojavlja v Visokogorju. Gre za tako imenovano daritveno, daritveni predmet ali pa daritveno najdbo.
Namreč vedno bolj ugotavljamo, da ljudje teh stvari, ki jih mi nadevamo, so zelo dragocene, ne? Se predstavljate puščično ost, bronasto, nedotakno ali pa, ali pa bronasto sponko, fibulo, če je to zgubo, to ni zgubo, ne? To je daroval tam za srečno leto, tisto leto, ki je bil tam gor ali pa na koncu leta. In če bi to zgubo, bi šel po vseh štirih, da bi to našel, sredstvo čas ni bilo zaraščen, to je ležalo na površini. In tudi bronaste sponke niso nosili v hribih, ne? Tisti rodari so tiste ne obleke, ampak tist, kar je nosil na sebi, je spel s kakšno vejo v špičo, ne, pa je to spel skupaj. Bronaste sponke so bile v dolini, ne, to so bile dragocene stvari. Recimo v Savinjskih Alpah smo našli ključ, železni antični ključ, tako kot so jih našli tam na te postojanki Adpirum na Hrušici. Zdaj, kaj bo delal antični ključ v visoko gorjo? Se niso imeli hiče zaklepati. Ne. To so ga prinesli iz doline in darovali. Enako je bilo najdeno pisalo, ne, se imenuje Stilus, darovano tam. Na Trentu je bil grom nož najden, spet vzhod, zahod, mislim, položen, obložen prav tako kot eno grobnico. Neverjetno. No, s tem življenju se bo še povrnil. Za vas, oziroma za nas, ta del najbolj interesanten je planina Klek. Planina Klek ima zgodovino zdaj dokazano vsaj 2000 let, pa do včeraj. Kontinuiteta. Od rudarjenja do pašništva. Se veste, da je razdeljena zgornji pa spodnji, oziroma podhomski del pa dobravski del. Okrog in okrog planine je vse prekopano s temi površinskimi rudnjavama. Ogromno rude še. Ogromno črpin iz različnih obdobij. Pred leti, najbrž že 4 leta ali pa še malo več, ja, več je, se je na Kleku neki kravi udrlo od tega Janeza, kaj že, Španoga, Jankota. Krava se je udrlo v takem strmem pobočju in je padla v rudniški jašek, ampak taj je bil res napičen. Torej je zelo skoraj smrtno nevarno hoditi po brezpotih tam okrog Kleka, ker je veliko teh stvari zaraščenih. Namreč jašek je recimo meter širok, je v primeru, potem ga pa to boruničeve pa ta podrast ga prekrije in je sam taka luknjica, ne, ostane. In skozi tisto je krava padla globoko, zelo globoko, nekaj metrov, se zagozdila, no in potem odkrili so jo tako, ker je tele mukalo tam blizu, ne, in so šli potem iskat, so komaj našli, ker je bila luknja, ne, ki prej ni bilo, in so jo videli, potem so skopali z buldožerem, z takim traktorjem, vodoravno pot do nje, da so odkopali tisti jašek, da so dobili vodoravno ven. In to je bil cel proces, da se je spravilo v podhom. Sam žol je potem poginil, čeprav je še precej časa živela, ker je bila preveč poškodovana. No. In v tem jašku so še danes vidne te opore, rova, lesene opore, pa veliko rude je še v skalah. Tam recimo niso nabirali babuca, ampak so kopali rudo v plasteh, ki je bila. Mimo grede, najbrž poznate tule pod homom, rudniški rov, ne, ga poznate, sred gozda. Tipičen rudarski rov, pred njim jalovina, nasip, tipičen rov ima tako obliko gotsko, sam se po nekaj metrih je podrt, ker je se je posulo, pač rudnik se je posul. Če koga zanima, lahko naredimo kdaj ekskurzijo tja, ko se splača videti to zgodovino neposredno. No in na tem Kleku smo kar nekaj let izkopavali z Gorenjskim muzejem. Začelo se je tule na tej strani, na prisojni strani. Takole se to začne. Ne. Prvi indic je nekaj poravnanih skal, oziroma kamnov, kot vidite na levi strani. In potem se začne to počasi izkopavanje. Zelo pazljivo,
da se stvari ne poškodujejo. No in potem pride ven takala, takala struktura kamnitega zidu, suhega zidu, kot del tega rudarskega bivališča. Namreč tukaj smo našli precej železove rude znotraj zraven črepin. In pa tole bronasto fibulo, oziroma to sponko, bronasto sponko, pa še nekaj železnih predmetov. Torej, klek, no potem so čez dve leti na drugem mestu, na zgornjem delu planine, tudi tam zelo bogato. Tako da klek ima, se pravim, do danes, ima okrog in okrog polno teh ostalin, se vidijo tudi. Če malo pozorno pogledate, se te stvari vidijo. Je pa na kleku nekaj, kar še nismo našli, pa iščemo. Klek je tipična planina, kjer bi lahko bile ostaline iz kamene dobe. Spravo mezolit ali pa vsaj mezolitske. Tipična planina, sončna, zaledje, zalov in pa voda. To so pogoji za tako planino kamenodobno. Druga planina, kjer so tudi lepe najdbe bile, to je planina Pečana. Poznate, ne, pod Retitovcem, preden pridete na Pečano, je gost popolnoma prekopan s temi površinskimi jami. Tudi na tej Pečani je nekaj teh vrtač, ki so lahko naravno, lahko so izkopane. Proti vrhu Retitovca so sploh velike vrtače, nekje celo rudnik se je ugrajen. No in na tem delu smo tik nad eno tako vrtačo, ki je lahko bila rudna, izkopavali eno leto in tam so bile ostaline, pozden tik oziroma zgodni srednji vek, lepe posode z Gorenjskim muzejem. Tukaj na tej planini, to je visoko nad Dednim poljem, zadnje vidite tičaco, veliko in malo tičaco. Na zemljevidu piše vodene rupe, ampak to ne drži, vodene rupe so više. Staro bohinjsko ime je Bošinca, planina Bošinca. No, tukaj smo eno leto, oziroma smo hodili večkrat, in eno leto smo naredili testiranje z Inštitutom za arheologijo pa Gorenjskim muzejem in tukaj se je začela ta zgodba bronastega novčka. Tukaj je bil najden, tam vidite zgore, ostaline teh tlorisov, bivališč. Najdena je bila tudi bronasta sponka, vse z antike, antično obdobje. Ampak kar je od tega antičnega zvončka zanimivo, so te gravure na desni strani. Jih vidite zelo drobne gravure v bron. Ne na tej strani, ampak na drugi strani je ugravirano ime Urs. Zdaj, vsi smo ugotavljali, kaj bi to pomenilo. To pomeni medved, ne, Ursus. Da so imeli za odganjanje ovce medveda. Ne. Ali je to ime kakšne kmetije v dolini, Urs. Je pa Urs ime oziroma priimek glavnega poveljnika te keltske armade na tem Noriškem kraljestvu, na Štarenski gori, na Koroškem. To je glavni poveljnik, se imenoval Urs. Da je kaj pa pomeni na tem, pa ne vemo, to je zaugibanje. No, prej sem pozabil omeniti, da tisti z mamuti to nekako ne drži, to je lepa zgodba za otroke, ampak dejstvo pa je, da so življenje v teh gorah je bilo izjemno trdo. Vi si predstavljate cel dan kopanje, nabiranje, na primorski strani lazenje po teh rovih so takole visoki, največ 120, ozki, so ljudje zgodaj umirali. Zdaj, mi nosimo hrano in pijačo sabo, ne? Oni so mogli vse sami. Celo leto se preživljati, kar je tam dugo. Na dežju, ne? Mi imamo obleko proti dežju in tako naprej. Izjemno naporno življenje in pa delo teh naših prednikov v tem visokogorju Julijskih Alp. A ja, torej še malo bližje ta, ne? Urs. Mislim, da ta zvonček si bil potem na razstavi v Bohinjskem muzeju, pa tudi ta pot, železna pot, mi smo potem preko mednarodnega projekta, ga je z Bohinjskega muzeja
so pridobili ta mednarodni projekt, so se vključili, smo te poti povezovali, te poti mislim, po sledeh starih rudarjev in smo ta del od Kleka, z Bohinja, z Blata na Dedno polje, pa do te planine imenovali pot bronastega zvončka. To je ta basen, oziroma ne basen, pripoved bronastega zvončka. Je pa res skoraj nedotaknjen, ampak skoraj enak nedotaknjen zvonček, brez te gravur, je bil pa najden, to se ga jaz najdel, tule pod Homom, na traktorski poti, ki so bili traktorsko pot delali, to je pred dvema, tremi leti, tak strm odsek, noter med kamni, šli smo gobe nabirati, ne, in je ta strm odsek, jaz sem videl tam samo nekaj zelenega med belim apnencem, ne, tam so bili s traktorem tisto odkopali, oziroma kopačem, nekaj zelenega, tudi človek je objesten, ne, pa pravno, zdaj pa bo to zelena kamnita sekirca, ne, tista kamnita, ne. Potem človek praska, ne, sam tale del je gledal ven, ne, ta zgornji, res se je svetil kot kamen. Potem se je rekel, če ni kamnita sekirca, je bila vse bronasta sekirca, ne, še mal mlajša, ampak še vedno. No, človek tako objesten, no, potem je pa prišel ven zvonček, bronasti zvonček, nedotaknjen, najbolj ga je kakšna ovca takrat zgubila, ne, se potem to počas usedalo, dokler ni traktor to skopal ven. Celo Kembelček je še imel nedotaknjen. Pa napolnjen je bil zemljo, se pravi, zato tudi ni bil stlačen ali pa deformiran. Pri teh rudarjih visokogorjev je nadevamo recimo del njihove opreme, to so majzli, s katerimi so drobili železovo rudo ali pa jo kopali ven iz skal. Recimo to območje pod Viševnikom sem proti Lipanci so, ali pa nad Lipanco so prav skale, v katerih so plasti železove rude. Kot bi nekdo frajkal, tako so videli. No, te plasti so tudi tolkli ven. Če so pa našli bobot, so pa pač ga drobili namest za taljeni v pečeh so potrebovali zdrobljeno rudo, ne take velike kose. Naslednja planina od teh je planina Poljanica na Lepi Komni. Kadar iščete sledi, stare sledi, nikoli ne iščete tam, kjer so še vidne sledi novejših planin. Stare so bile vedno nekje stran, nekje v bližini, ampak stran. Nikjer nismo našli ob sedanjih levih ali pa sledeh starih, prav starih zadev. A ta planina je bila znana, da je še pred vojnje bila aktivna, ne, Poljanica, to je Bohinjska planina. Zato so tile obodi zidov še koliko toliko dobro vidni. Ampak na nasprotni strani, torej med drugim je ta planina tudi prekopana, ne, na nasprotni strani, tam skoraj sredi ničesar, pa našli zanimive stvari in tam smo potem tudi cel teden izkopavali, tako da smo hodili vsak dan s Komne tja pa nazaj, tako slabo uro in pol. To je pa doslej najstarejša, mislim, ta rudarska ali pa pastirska postojanka v Julijskih, na Gorenjski strani. Tukaj je bilo ogromno teh bronastodobnih črepin, veliko teh artefaktov, kamenih, predvsem pa mislim, da bomo pogledali, ja, to je še ta izkop tega tlorisa oziroma ostalin tega tlorisa, no, to je tipična bronastodobna črepinja, keramična oziroma lončenina z bronastodobe. Tam po, ki so dali to preiskavo, tam 3300 let stara zadeva. No, med temi čepinami so bile pa najdene dve puščični osti. Tale ima eno obliko, druga, ki nimam sicer tle s seboj, mislim na fotografiji, je pa nekoliko drugačna, ima pa vrat. Sam je bila prelomljena, mislim delno poškodovana. Ima pa vrat, da so z vratom natikali. To so natikali
pač na ta ušpičeni del tukaj spodaj, mislim na levi, ona z vratom je pa nekoliko drugačna. Zakaj to kažem? Pri Eciju so našli enako pušično ost, mislim, enako, ne enako, skoraj enako. In sem gledal na oddajo televizijsko iz Italije, iz Rima, na zelo pametna osebnost, ki po mojem ni bila kolovaj, pa ki je razlagala zgodovino, ne, Ecija, pa tako naprej. In je razlagala, da takala je tipična za južno stran Alp, ker je na italijanski strani najdena, ne. Potem je pa pokazala uno z vratom, ta je pa tipična za severno stran Alp. Mislim, to imajo vse naštiman tako, da je njim paše, ne, da, ker tam se kregajo, ali bil Eci najden na italijanski strani ali na nemški, mislim, na severni strani. Ne na italijanski, na južni strani, na severni. Oboje so pa Tirolci, trdi, nemško govoreči in tako naprej. No, to je bilo, za to osebo je bilo to, mislim, no bom imenil, kdo je bila iz Rima, je bil to kronski dokaz, da je bil Eci na južni strani najden. Mi smo pa na Poljanici najdeli obe puščice osti na istem mestu. Se pravi, kar je značilno za južno stanje, kar za severno. Tako da take trditve morate včasih poslušati ali pa brati s previdnostjo. To je pa svet brez poti pod Bogatinom. Ta puščica ost na levi, ki vidite, je sicer pozna antika ali pa antika, je pravzaprav ležala na površini. Tam, kjer so meteorologi kopali tisto, mislim, podstavk za tisto opozovalno točko najhladnejših točk v Julijskih Alpah. Tam so vse razkopali, videlo se je tam nekaj črnega, to niso bili pozorni, kaj to pomeni, nismo pa bolj pozorni. No in tam je ležala ta puščiča ost, ampak zanimivo, rude je bilo tam precej, na bližnji okolici, črpim pa zakrat še ne, oziroma lahko, da bo kdaj še kdo našli. Ampak to je na brez poti, tukaj se lahko zgubite v megli. Je pa na tej naši gorenski strani. Se pravi, tiste pravljice, veste, legende o Zlatorogu, mislim, o Bogatinu, pa o Zlati Rudi, pa tako naprej. Vsaka legenda ima del resnice. Ne. Zlata tam okrog niso dobili pa kopali, so pa kopali železovo rudo. To je nedvomno in tudi dokazano s temi najdbami. Zelo bogato območje železove rude. Kako pa gre s temi pripovedi, pa veste, ne. Ko je ta dejavnost prekinjena, začnejo pripovedovati spomine. Ne. Eden doda, ja, kopali smo železo, ali pa so kopali železo. Eden doda, se mogoče je bilo pa še kaj zlata zram, ne. Potem naslednje leto drug doda, pa pet let, železo in zlato, ne, potem počas rata pa samo zlato, ne, v 200 letih. In znano je, ne, iz, tam iz prejšnjega stoletja, tam je bilo pravno obdobje, tam 1860 do 1890, so na Primorskem eni zapravili celo premoženje, so prodali vse, kar so imeli, da so si kupili hrano in orodje in šli pod Bogatin kopati zlato rudo, ne, so jasno niso nič našli. Ne, zlata sploh, ne, so pa obožali. Ampak Bogatin ima v sebi bogatstvo. No, to je pa še enkrat ta, od skoraj, ta konta pod Škrbino, tam sredini na levi je ta prehod, star prehod čez Škrbino, 1910 metrov, ali 1920, ne vem, 10, najvišji. In tle spode so tudi ostaline, antične, pa morda celo prazgodovinske. No, tole pa območje pod Bogatinom, tiste na levi strani so sicer rudne jame, saj mi tako mislimo, čeprav so nekoliko sumljive, ker so v ravni vrsti. Ne. Tole na desni je pa po prvem snegu, ne, tiste prekopano površje, sneg pokrijo take okrogline in tudi na tem mestu so, mislim, na tem območju so ostaline. No, takole vidite železova ruda, vse to najbolj poznate nočnoga. Bobovec, tisto zgore, svetleč, spode bolj siromašen, mislim, po
železo po vsebnosti železa siromašna, limonitna ruda, bolj groba. Bobovec je pa dobil ime po bobu, fižol, tisti velik fižol. Je svetleč, črn, temno rjav. Nekateri bobovci pa so na istem mestu, dva enakega leska, enake velikosti, enake oblike, ampak eden je magneten, drug ni magneten. Ne vemo, zakaj je eden. Nekateri so magnetni, drugi ne. Torej, največje kose so že pobrali v 2000 letih. Je pa ogromno te rude še na poti, na poteh. Tam desno, tisto plavo, to je sama železo ruda, če dobro pogledate. Ker tako majhnih kosov niso pobirali. Je pa zanimivo tudi ena teorija, sem jim bral, da kako je nastala železo ruda. Mi imamo to primarno rudo, ki je v teh plasteh, v skalah, ko so je kopali dobli ven. Ne bi se ta potem počas preoblikovala v te bobovce in tako naprej. Ampak, zanimivo je, da ponekod so bobovci pa ta ruda skupaj, ta nepreoblikovana, dogod so samo bobovci. No in potem sem bral na teorijo, da so morda bobovci plod meteorskega dežja, oziroma plod ostalina meteorskega dežja. Sem bil na Dunaju, ne na Dunaju, v Mih na razstavi teh mineralov, se veste, to poznate nekateri. Tam so pod eno vitrino zram zlatih tistih zlate rude pod posebno vitrino je bila taka pest meteorskega železa. Se je rekel, to so pa naši bobovci, tak na prvi pogled enak kot naši bobovci, meteorsko železo. Tudi tile meteoriti oziroma niso vsi meteoriti, strokovnjaki bolj vejo razlike, ki so padli pri nas, recimo ta v Avčah ne bi imel ogromno železo v rude oziroma železa. No, to je pa zadnji del teh vrhunec teh raziskav in iskanj, to je pa na Voglu nad orlovimi glavami, visoko nad orlovimi glavami pod Šijo. Tam je kolega imel težave s hrbtenico in potem tukaj ne tablete za preizkus, ali bo zdržal, ne bo zdržal. In sva rekla, pa peva nekak, so ona zelo visok pelala in potem boš videl, bo šlo ali ne. In sva se peljala, dokler je šlo, na Voglu, tudi sedežnica in sedežnica sva šla naprej proti Šiji, ko sva se Šije vračala navzdol po teh cestah, na teh progah smučarskih, ker on ni mogel hoditi po tistem rušju, tam, ki je planinska pot, ker ga je preveč bolelo. In sva se na tem mestu ostavila in spogledala. Krog in okrog domnevne rudne jame in tam značilen tloris. Neverjetno, to je tole. Smučarska proga je v bistvu šla tik ob tem najdišču. Mislim, ob tem tlorisu tega rudarske stavbe. Če bi še mehne razširili, bi ne bi nikoli našli najbrž. Potem smo sporočili, ker so me zraven, že bolj žel, da bojo še širili to, tam naj bodo previdni. In smo naslednje leto z Gorenjskim muzejem izkopavali. No, te iz zraka dol pogledam tole, tam v sredini. Vidite te ljudi na tem tlorisu, zade so orlove glave, zgornja postaja sedežnice, tam pod njo pa potem Vogel. No in žičnica Vogel nam je, to je bilo pred dvema letoma, smo to celo poletje delali, nam je omogočila brezplačen prevoz vsak dan z doline. Do orlovih glav, potem so že pa še peš teh 20 minut. No in tukaj se je pa obrnilo znanje, dosedanje znanje o Voglu. Mi smo bili prepričani, da v Voglu, moče Vogla, nima nobene železove rude, ker je nismo nikoli našli, nikjer, ne nad Voglom, ne pod Voglom, nikjer. Smo pa tule izkopavali, se je pa kar usipalo ven ogromno železove rude. So imeli na tem mestu prav deponijo, so jo kopali, mislim, rudo so kopali tam okrog. No in smo direktorju, takrat bil še direktor žičnice, povedal, da izkopavamo rudarsko hišo, da bo to tudi za poletni turizem zelo zanimivo, namreč, ker na zadnjem Voglu smo že izkopali nekaj prej. In je rekel, fajn, ja, to bo
za turistično ponudbo in je leto enkrat gledati in je bil malo razočaran, ne, on je videl, no tole je še mehno blizu, takole izgleda to izkopavanje, ne, truda polno, no takole to izgleda in on je prišel to gledati in mislim, da bo videl, ne, zidove, kakšne rimske palače, pa videl tako kup kamenja, ne. Je rekel, kje pa je hiša? Sem rekel, tole ne, to je hiša, to je ostanek hiše, oziroma hiše, stavbe, bivalne stavbe, za katere pa smo videli, da se je gradila oziroma dograjevala po različnih obdobjih. Torej, črepinje so, no, to vidite zgoraj, desno, železovo rudo, izjemno, tudi magnetno, potem črepinje, te antične, veliko brusnih kamen, mislim, tle je bila množina, najd brusni kamni, noži, potem dve sponki, no ena sponka tam na robu, tik ob smučišču je bila tako na certoška fibula, to je iz Hallstattskega obdobja, ne. To je doslej v hribih najvišja najdba takšne fibule v dolinah, ki je veliko, mislim, pogosta. Še en del, za katerega moram povedati, namreč spada tudi zraven k našim prvim prebivalcem, našega Visokogorja. Namreč to so Svete gore, pa zgornji Sveti svet. Že po starem izročilu je bilo tako, da se je nad 1000 metrov v Alpah, drugod v Alpah, pa na 2000 metrov se je začel tako imenovani zgornji Sveti svet. Spodaj je bil profani, zgornji pa sveti. In tam so veljale druge zakonitosti. Je bilo tudi marsikaj prepovedano. Vsak narod pod gorami ima svojo sveto goro, ne samo tle v Alpah, ne samo mi. Posod po svetu, ne, tole je najbolj znana sveta gora na svetu, to je Kajlaš, tibetanska sveta gora. Tako sveta, da tudi ne smejo alpinisti na njo. Čeprav so eni Angleži ali Nizozemci so hoteli plačati, da bi šli, ampak so k sreči preprečili, ker to je res svetinja. Ne. Angleži so pa sploh znani, ne, da ne spoštujejo tradicije oziroma izročila avtohtonih prebivalcev, tako so recimo na tisto avstralsko oziroma aboriginsko sveto goro, imate zdaj poti, ko volje ga, čeprav popravili, ne bi smel nihče na tisto goro. No, to je ta zgornji sveti svet, ki je v Tirolah, je označen s takimi kamnitimi piramidami, tam zadej na tistem sedlu, je tisto sedlo pod Similom, pod goro Similom. Pravi, te piramide ne bi ločile zgornji svet od spodnjega sveta. Nekatere piramide, mislim, to nagnjenje do kamna, pa do simbola kamna, vidite tudi pri nas. Poglejte, če greste na Komno, imate v nekaterih drevesih polno teh kamničkov, ki jih ljudje dajo za, pač mislijo, se škoditi ne more. Ne. Pa en zadnji štor pod Komnom je čisto obložen s kamnom. Potem na nekaterih vrhovih so kamnite piramide, predvsem ne pri nas tle v Julci, ampak v kamniških. Na vrhu, recimo od Leskovca, je ogromno kamnita piramida. Nihče ne ve, zakaj. Ne. Pravijo, ja, čistili so pašnik, spodaj so pašniki in so pač to znosili. Ampak če čistijo pašnik, nosijo težke skale navzdol, ne navzgor, na uro, ne, najbrž. Tako da je ta svet, duhovni svet, je vedno bil zelo pomemben. V gorah teh prvih prebivalcev, no je taka najbolj znana tudi gora južne Tirolske, ta Šlern, z znanim bronastodobnim svetiščem oziroma delitvenim mestom na prostem. Na teh travah so zdaj že 10 let ali pa 15 let izkopavajo to daritveno mesto, veliko črpin, veliko požganih kosti so v muzeju v Bocnu. Z tega mesta je najlepši razgled na celo južno Tirolsko. Tukaj so kurili ogne, imeli boh ve kakšne obrede. No, to je ta Šlern, to je letalski posnetek našega pilota Lenarčiča. Ga prav poslali, da je šel tle okrog. Je to njihova sveta gora, oziroma sveta gora Ladincev, ker spodaj so doma Ladini, to je nad
nad Bocnem, vzhodna stran nad Bocnem, to je tista gora, če poznate južno Tirolsko, ima tak zob, izrazit zob, potem pa plato na vrhu. No in planina, te levo pod to goro se imenuje Zajzer Alm, to je na Štuma je pisal, da je to planina za jezeri, Zajzer Alm. Ladinci imajo veliko takih imen kot mi in dejansko na tej planini je veliko jezerc, ne? To je planina za jezeri. No, spraševali smo se, ali so takšna delitvena mesta bila tudi pri nas. Prepričani smo, da, ampak doslej smo našli samo enega. In to je planina Kalj pod Konjskim sedlom na poti z Vogla na Komno. Tam na tem pomolu, zgornjih slikah, vidite, smo našli pač ostaline, najprej te artefakte, potem smo pa kopali, vedno bolje šlo v stožec, v točkovno in po enem metru pa pol se je ta stožec čist ušpičil in prav na dnu so bile črepinje, te bronastodobne, daritvene črepinje. Tako da tisti, ko je kopal naprej, smo ga prav za noge mogli držati, ker nismo take jame skopali, da je potem ven dobil. In to so te črepinje tukaj. Pa pravim, veliko ožganih kosti, pa nič drugega. Ne? Zraven, tle v dolini, je pa rimskodobna, oziroma antična postojanka, te pa ta tloris kvadratne oblike. No, tukaj smo taborili, mislim, da kar cel teden, ker nismo hodili v dolino. Za ta pomoj mislimo, no, da je daritveno mesto. Torej, ta duhovni svet je zelo pomemben, bil in je še, in s to simbolno sliko se poslavlja, to poznate, ne, to je okno v prisanku, skozi katerega tri dni na leto sveti sonce pozimne. Fotografi to poznate, to je enkraten primer, to bo tudi objavljen v švicarski knjigi o teh najbolj fascinantnih podobah Alp. To je izjemna podoba, da sonce skozi okno sije v določenem letnem času. Hvala. Evidentno, res prekrasen predavanje se meni zdi in tle iz domačih logov, z naše rodne grude, tako rekoč, ne. Popolnoma za mene veliko novih stvari. Veliko sem pozabil, ja, povedati. Se je tudi obsežilo, ne. Tle imam liste, ja. Sem pozabil gledati. Ja. Tako, če se na skromno pozornost bo, ta večer, bo. No, mogoče je odriklija nekaj, bo, to so sami domači avtori, ne, recimo, torej Zupan, ki je tudi tukaj, Marjan, ja. Marjan od požara na Bledu, tako vrej, nisem vedel, ali že imate, ali nimate, tako, ampak so pa od srca in sredi muzejskega društva dane pozornost. Hvala, hvala lepa. Tako da res najlepša hvala za tale lep predavanje. Če dovolite, kakšno vprašanje morda? Mogoče ja, tudi lahko, seveda. Če ga pa ni, pa to, kar smo videli v sliki in besedi, lahko vidimo še v živo. Dušan Prešeren, predsednik muzejskega društva za Jesenic, je prinesel nekaj najdb pokazati, ki so iz teh obdobij, to se pravi zgodna železna doba. Hallstatt, Laten. Hallstatt, Laten, ta noter. Pa antika. Tisti, ki niste uspeli tole videti, ste vabljeni k tej mizi, da to pogledate. Je pa z Bohinja, ne? Vse so bohinjske najdbe, ja. Pa mogoče, če mogoče prideš bliže, pa sam poveš, no? Bo te bilo autentičen, ne? Tako. Ja, seveda. Ali pa če pokažeš? Mikrofon je vaš. Ali bom kratko govoril? Ja, prav. A se slišimo kratko? No, jaz sem vedel, da bo gospod Bizjak lepo predavanje imel v rodiščih in tako naprej, ki je se železno rudo koplje. Jaz sem pa rekel bolj konkretno, kam je ta ruda šla, a ne? Kje se je topila, kje se je predelovala v predmete in tako naprej. No in Bohan je bil en tak kraj, kjer se je največ te rude pretopil, vsaj do zdaj, ker je znanga. To je bilo na Ajdelsmogradcu, potem Dunaj in Trebeš, seveda so še druge lokacije, ampak bolj bohinjske. In jaz sem mu to srečal, da sem pred leti, 35 let nazaj, en z detektorjem tam kopal na Trebežu in na Dunaju in je nekaj lepih stvari izkopal iz Hallstattske dobe, to se pravi tam
pred keltske dobe že, potem keltske dobe in pa tudi rimske. No in jaz vam tele, če te prišli sem, recimo nož, keltski nož, približno drugo stoletje pred našim štetjem, pred Kristusem. Ne? Potem je tukaj eno rab, tu se pravi, dajmo reči, nož iz Hallstattske dobe. Ne? To se pravi, tam nekje 400 pred Kristusem najden na Dunaju, na vrhu v Uhinju. Potem ena puščica železna. Ne? To je tudi keltska zadeva. Potem ena fibula, lahko bo prišla, zdaj ko šte pogledati, ko to zgleda, to je sponka železna, keltska, ne, tudi približno drugo stoletje pred Kristusom. Ne. Potem daritveni nož, ali pa votivni nožiček, značilen keltski, tudi najdeni na vrh, Dunaja, tam je vzgledeval, da je bil dvoritveni prostor, je bil tudi več takih primerov najden prstani in ta nožiček smatramo tudi, da je to votivni za dobro letino. In eno ralo, votivno ralo, miniaturno, tudi pred keltsko zadobo. To se pravi, zgleda, da je ta rodišča, ki so bila odkrita po gorah in tako naprej, prišlo v Bohinj, tukaj so znali že pred Kelti in Kelti dobro to tupiti, to železo prodajati potem v Rim in je znano potem kot noriško železo. Ne? Noriško železo ni bilo samo na Koroškem, ampak je bilo tudi bohinjsko železo smatrano za noriško železo. To so danes ugotovili in so s tem trgovali, kot je že gospod Bizjak povedal, na primorsko stran. Situacijska kultura je enaka tam predkeltska in tako naprej. In da so bili te, bom rekel, umetniki v železu zelo poznani po celem Rimu v tistem času. In tudi za svoje potrebe. No, tudi na Ajdovskem gradcu je bil najden železen zvonček. Ne, to se pravi, da so imeli tudi dobro razvito živinorejo in so to uporabljali za živino. Lahko se tole vse skupaj ugledate tukaj, kako to zgleda. Če ga se zanima, pa bom še kaj povedal. Ne. Jaz sem pozabil povedati noriško železo, ne, ki se ga tle. Značilnost noriškega železa je bila njegova, mislim, to je nerjaveče železo, nerjaveče jeklo, ferum noricum, to je bilo znano, ne, strah in trepet rimskih armat, rimskih legij, nerjaveče. Še danes ne vemo, kakšna tehnologija je bila takrat v noriku, da so izdelovali nerjaveče. Plivi, to je bil zdravnik, kirurg Marka Aurelija, je napisal, da je uporabljal kirurške te inštrumente iz noriškega jekla, ker je bilo nerjaveče, ni revelo. In kar dobimo v Visokogorju z tega časa, se pravi 2000 let, pa še starejše, železne predmete, skoraj ni pikice rje na njih. Ni pikice rje, ker je pa staro 100 pa 200 let. Je pa kup prhu, ne, kup rjavega prhu, vse šlo. To je razlika. Ne? Jaz bi še to bi dodal. Noriško železo ni znano samo kot to, kot je rekel, stojno in čisto, ampak so znali tudi kalit. To se pravi, na Magdalenski gori, na Koroškem, so dali metrografsko pregledati puščice in sulice. In so ugotovili, da je kaljeno, da so špice kaljene, znali so kalit. In to, te puščice in sulice so prebadale mehko železo od nasprotnika. No, to so bile te legije zelo uspešne rimske. In noriško železo je bilo to upoštevano. Znali so kalit, znali so špice naugličati, potem pa kalit v raznih razstopinah in tako naprej. In zato so bili tako uspešni in je noriško železo, mislim, da ga je uvidi, že slavil in tako naprej, zelo uspešno železo za opremo rimskih legij. Ne. Noriko tole, je tudi en stereotip. To je bilo noriško kraljestvo na Štalenski gori, ne, pred Rimljani. In, jasno, prodajali so železo pa orožje Rimu, rimskim legijam. In Rimljani, se veste, oni proti severu, proti vzhodu in zahodu, to je že 2000 letna tradicija ocepljena, osvajanje drugih ozemelj. No in v zgodovini ste se učili, da
je Noriško kraljestvo prišlo mirno pod Rim, da je to bil miren prehod. Mislim, to je čista laž. Še nobene dežele niso Rimljani na miren način osvojili, najmanj pa Noriškega kraljestva. Če gledate tam iz Kopanine, tam pod Starensko goro, vam strokovnjaki povedo, da so ljudje morali v momentu zapustiti tisto mesto, v momentu, to je Virunum, to je na vrhu, je Virunum 2 pa spode, v momentu, se pravi, da so bili pregnani, to ni bilo miren prehod, ne. To je en stereotip, se bote večkrat brali o tem, ne, kako je mirno šlo, pa to ne drži. Vabljeni ste sem, ne, da pogledate predmete. Za to na ovo stvar uvodnika zaslužna prav res, da je priznanje svoje zelo.